Da, zdaj začnemo z eno uganko. Spravo, pred nami je uganka in sicer vemo o tej uganki naslednje. Prvič, imamo 900 bankovcev. Ne, imamo neko kavček in noter je 900 bankovcev. Drugi podatek je, da so v tem kavčku. Bankovci za 5 evrov in bankovci za 10 evrov. Sproglo tole so naši bankovci. Imamo 900 bankovcev po 5 in 10 evrov, ampak ne vemo, koliko imamo bankovcev po 5, pa koliko imamo 10. No, tretji podatek, ki ga poznamo, je pa, da je skupna vrednost bankovcev, pravkoli. To je znak za vsoto, skupna vrednost bankovcev je 5500 evrov. Predstavljajte si, da vam nekdo reče: te le imaš kočik, notra je 900 bankovcev um, v vrednosti 5500 evrov, in ta vrednost je sestavljena iz bankovcev po 15 evrov. Zdaj pa je vprašanje. Koliko, koliko bankocov po 5 in 10 evrov imamo? To je pa zdaj uganka te naloge. No, in tako uganko lahko mi rešimo z znanjem algebre. Poglejmo. Najprej je dobro, da si določimo spremenljivke, se pravi neznanke. Ne? In da jemo reči tako. X bo število bankovcev, število bankovcev za 5 evrov, naš y bo pa število bankovcev. Za 10 evrov. No, in kaj lahko zdaj poemo? Vemo, ne, da imamo 900 bankovcev, se pravi, x, mínus y, ne, če seštejemo vse bankovce, vemo, da jih imamo 900. Se prav tole skupaj je enako 900. Torej, imamo pa še en podatek. Vemo, da ti deli, znotraj, imamo bankovce po 5, pa 10, nam dajo vrednost 5000. Spravimo lahko reči naslednje. Bank, število bankovcev za 5 je x, in vrednost teh bankovcev, x je peta, zato lahko rečemo kar 5x. Če bi imeli samo bankovce, Za 5 evrov ne, bi imel uh, 1100 teh bankovcev. Imamo pa tudi bankovce za 10 evrov in je podoben številu teh bankovcev. Se pravi, lahko rečemo, da je 5x plus 10 je 5500. Če ostamo, kaj je znotraj, je to ena, pa je to üks, pa je to x, množimo spet, ali kaj je tole, vrednost bankovcev za 5 evrov, in je to nekaj, smo določili kot število bankovcev za 10 evrov, množimo z 10 in bomo dobili 5500 evrov. Tole je, ta le zgornja enačba je pa podatek o tem, um, koliko bankovcev imamo. Ampak mi ne vemo, a ne. Kako je to število? To sta naši dve neznanki, ne? x in y sta neznanki, to sta pa naši dve enačbi, s katerimi lahko rešimo tale sistem. No, in temu pravimo sistem dveh enačb. Sistem dveh enačb. Z dvema neznankama. In kako poiščemo rešitev, ne? kako pridemo do tega, um, kakšno je število bankovcev za pet in kakšno je število bankovcev deset, se pravi, da poiščemo vrednosti x in y in da s tem dobimo odgovor na našo uganko, si bomo pa pogledali v naslednjem videu.